Ne. Ne, jaz znam samo 2 akorda igrati, samo da veste. Ja. In... Ne, saj smo bili v Zenici, smo bili v eni cerkvi, so nas povabili in nimajo slavilne, ker mi je ušla edina, ki je znala igrati. In pa so rekli, boste vedno imela slavljenje. Jaz tako, Bog, pomagi. In potem so rekli, vsi znate angleško. Ne. In pa sva zvečer prevedla s tem, da on govori tiste balkanske jezike. Jaz pa ne. In sva midva prevedla 2 komada v neki, kar so oni zastopili, oziroma enega so imeli prevedenega. In jaz ne vem, kako nam je zneslo, ampak jaz skoraj nisem rabila prevajalca. Kaj hočem povedati? Sem rekla, vi vsi lahko slavite. In pride en pa pravi, pa res, če lahko ti na 2 akorda, pa bomo pa tudi mi. In zdaj so začeli vadati. Tako da, a razumete, ne smemo se omejevati, ne? Tako da, ampak to je bilo res, to je bilo ful smešen. Aleluja, slava Bogu. Oče, mi ti dajemo slavo. Oče, smolim, da se nas dotakneš, Gospod. Oče, smolim danes, da se nas dotakneš, Gospod. Kličemo tvoje sveto ime, Gospod. Kličemo tvojo voljo, Jezus. Naj tvoja reka teče, Gospod. Naj očisti naša srca. Gospod je tako zdravlja bolne. Gospod je tako zdravlja ranjena srca. Tako čutim, da hoče zlomljenost odstraniti z naših src. Oče, naj se rane zacelijo, Oče, spričo tvojega maziljenja. Naj se rane v naših srcih zacelijo, Gospod. Oče, tvoja beseda pravi, da si prišel ozdraviti usekane rane svojega ljudstva. Oče, mi te danes vabimo, Gospod. Haleluja, slava tebi, Jezus. Naj se približam tebi, Gospod. Naj ljubezen tvoja me preplavi brez strahu. Ti nisi dopustil, da od tebe otaval bi Jezus. Ni tvoja roka seže na globoko, ozdravi mi srce. Ozdravi mi srce. Ozdravi mi srce. Ozdravi. Ozdravi mi srce. Mojo dušo osvobodi. Preplavi me ljubezen, preplavi sveti duh. Znova me vzpostavi. Naj se ne bojimo pasti na skalo, ker je Kristus v nas. Naj se ne bojimo predati tebi, Gospod. Naj se ne bojimo zreti na tvoj križ, ker si visel namesto nas. Ker si visel namesto nas. Nebo je otemnelo in tama je prekrila vse. In ti si ljubil nas izgubljene, nas nespametne. In ti si ljubil nas nespametne. Zagrinjalo se je strgalo, svet pretresel je potres.
Grobovi so se odprli, kralj moj je odplačal vse. Sveti Duha, živi zdaj to resnico v srcu našem, da bi ne le moledovali, ampak verovali ti. Nismo tujci, nismo priseljenci, tvoji smo sinovi, hčere tvoje kličemo. Aba, Oče. Dvigni nas iz jam in dvigni nas iz grobov. Dvigni nas iz ječe in umišljenih gradov. Dvigni nas iz praznosti življenja, ki se nam usiljuje, da je edina opcija. Dvigni zdaj, Gospod, svoje otroke. Dvigni jih s prahu in bolezni, kralj. Naj oznanjamo milost, ki nikdar ne mine. Naj oznanjamo, da Bog je gospodar. Jezus, svet si. Jezus, dobrodošel si, da strgaš vse vezi. Tukaj si za vsakega, tukaj si za vse, tukaj si za vsakega, da razodeneš vse. Z jam nas potegne, naše noge postavi na pot miru. Jezus, Jezus, Jezus naš pastir, Jezus naš zdravnik, Jezus naš rešitelj, Jezusa zdaj gledam križanega, ki odzel je vse bolezni, ki odzel je kamen srca. Nisem več tujec, zdaj sem tvoj otrok, moj Bog. Zdaj sprejemamo zdravljenje, sprejemamo zdravljenje. Naj teče Jezus, teče življenje vame. Oče, mi ti predajamo vsako infekcijo, mi ti predajamo vsako poškodbo, mi ti predajamo, Gospod, vsako rekonstrukcijo. Nič ti ni nemogoče. Kličemo, Gospod, to, kar je v nebesih. Popolno telo in popolna obnova. Naj se zgodi tukaj in zdaj, Gospod, za vsakega.
Kdo rabi ozdravljenje, ne dobi ozdravljenje. Kdo rabi kreativen čudež, naj dobi kreativen čudež. Kdo rabi novo srce, naj dobi novo srce. Kdo rabi svobodo od odvisnosti, naj prejme svobodo od odvisnosti. Kdo rabi na novo definirati svoje življenje, naj dobi to identiteto, Gospod. Ker Gospod pravi, izbrisujem vse tvoje prestopke in grehe, izbrišem vse tvoje prestopke in grehe kot temen oblak nad tvojim življenjem. Izbrišem vse prestopke in grehe, izbrišem vse tvoje krivde. Izbrišem vse, kar te težilo k tlom. In ne bo več tega temnega oblaka nad tvojim življenjem. In ne bo več tega temnega oblaka, ki boš prihajal pred mene. Zato, ker izbrišem vse. Haleluja. Jezus, mi sprejemamo, Gospod, popolno odpuščanje, Gospod. Ne samo od predstopkov, od slabosti, kjer smo bili preslabi, Gospod. Mi sprejemamo popolno odpuščanje, Oče. Od vsake krivde, od vsakega greha, od kakršne koli, Gospod, zablode. Oče, se danes prosim, da polomiš laži, zapahe laži. Oče, to, kar nas je laž držala v pesteh, kar nas je laž držala v sovraštvu, kar nas je laž držala, Gospod, stran od tvojih obljub. Oče, danes molimo, Oče, da se vsak zapah laži zlomi, Gospod. Satan je oče laži in Satan, ti nisi naš oče in nikdar nisi bil. Naš oče je Gospod Bog in mi smo otroci Boga najvišjega samo zato, ker smo verjeli v Jezusa. In naš Bog se ne sramuje nas imenovati svoje otroke, ker smo verjeli v Jezusa. Haleluja. In Gospod pravi danes nekaterim izmed vas, to, kar ste slišali, to boste tudi videli. O tem, čemer ste brali, v tem boste hodili. In to, kar sem vam oznanil, to boste postali. Ker pada ta prepreka med naravnim in duhovnim. In padajo te zidovi. In odpira se ječa. Odpira se ječa ujetih src in duš. In odpira se ječa fizičnih življenj. In Oče, ti pravim, vsak plato, na katerem se kdo znajdel, ni mogel prodreti čez njega, Gospod. Oče, naj se znajdemo pod odprtim nebom, kakor v nebesih, tako na zemlji, zgodi se tvoja volja. In danes kličemo ozdravljenje Boga. Kličemo ozdravljenje kosti, ozdravljenje sklepov, ozdravljenje prebavnega tkiva, ozdravljenje pritiska. Obnovi, Gospod, ožilje, obnovi, Gospod, mišice, obnovi, Gospod, skelete ljudi, Oče, na tem mestu. Oče, zdaj molimo, Oče, da se ta beseda zapiše v nas, kri Jezusa Kristusa, te odkupla od praznega življenja podedovanega od očetov, zato nobena dedna bolezen nima moči nad tvojim življenjem. Mi imamo nov DNK iz nebes. Gospod se zapisuje v naša telesa. Gospod se zapisuje v naša telesa in nobene od teh bolezni. Tako kot si rekel, Gospod, Izraelcem, ki so šli iz Egipta, nobene od teh egiptovskih bolezni ne bo vaš delež. Gospod je ta, ki nas ozdravlja vseh dolgotrajnih bolezni. Gospod je ta, ki nas ozdravlja plašljivega srca in opešajoče duše. Gospod je ta, ki nas ozdravlja. Ozdravlja naše noge, ozdravlja naše roke, obnavlja naše telo,
Oče, mi danes kličemo, Gospod. Oče, to, kar vidimo v nebesih, da se zgodi tukaj na zemlji, Gospod. Oče, jaz ti dajem slavo in čast, Oče. Jaz ti dajem slavo in čast, Gospod. Oče, in če ima kdorkoli kakšen pomislek, se bomo en dan ostali od mrtvih in dobimo nepropadljiva telesa. Ampak ti si Bog, ki si Lazarja obudil od mrtvih, pa je pa vse še enkrat umrl, ker je bil njegov čas. Haleluja, zato ker si pokazal, da si ti življenje, da si ti vstajenje, da si ti dobrota in da hočeš, Gospod, da smo mi nebesa na zemlji. Oče, ti si izvolil košček nebes na zemlji, ki se mu reče naša srca. In si se odločil, da bo še najbolj porušeno ruševino obnovil, da bo tvoj svet tempelj. In Gospod nam pravi, vi ste moja nebesa na zemlji. Ne bo cel svet postal nebesa na zemlji, ampak vi ste moja nebesa na zemlji. In tam, kamorkoli vstopi vaša noga, tja stopi moja noga. In tam, kamor vas pošiljam, tam se bodo zgodila ozdravljenja. Zato začnite verjeti temu, kar v vaših srcih danes obujam. Temu, kar v vaših srcih danes počnem, ker delam novo delo. Lomim zapahe. Zapahe src, lomim zapahe, ujetništva generacij, lomim zapahe. In se bo zgodilo na moji gori, nihče ne bo umrl nagle smrti. In se bo zgodilo na moji gori, bo še stoletnik mislil, da je mlad. Oče, hvala ti. Oče, na tvoji gori se strga zagrinjalo, ki zagrinja vse ljudstvo in vse narode. Oče, mi ti dajemo slavo in čas, Gospod. Mi ti dajemo slavo in čas, Gospod. Mi ti dajemo slavo in čas, Gospod. Kar molite, dvignite roke, reči, to je moje ozdravljenje, Gospod. Jaz sprejemam svoje ozdravljenje. Haleluja, sprejemam svoje ozdravljenje. Sprejemam svoje ozdravljenje, sprejemam, Gospod, svoje ozdravljenje. Gospod, sprejemam od tebe, Gospod. Ti nam nisi dal posrednika, ti si edini, Gospod, jagnje, trpeče za nas, jagnje žrtvovano za nas. Ti si nas odkupil, ti si nas odkupil. Gledamo vsako to poškodbo na Kristusu, na križu, ti si vzel nase, dobesedno stegnil si se v določenem trenutku časa in vzel nase vse grehe in vse bolezni, vseh ljudi. Eden je umrl za vse, eden je umrl za mnoge, eden je naredil vse za pravične, eden, tako kot je eden grešil in je prišla smrt in bolezen, tako je eden ozdravil, tako je eden osvobodil. In mi gledamo samo tega enega. Mi gledamo samo tebe, Jezus. Samo v tvoj križ polagamo svoje upanje, Gospod. Samo v tebe, Gospod, in v tvoje ime, v imenu Jezusa. V imenu Jezusa je tvoje ljudstvo rešeno tegob. V imenu Jezusa je tvoje ljudstvo osvobojeno bolezni. V imenu Jezusa prihaja do osvobojenja. Noben duh, ki se je skrivil, ne bo več imel dostopa do naših misli in nas ne bo več utrujil. Danes moram proti temu duhu utrujenosti, duhu apatije, duhu, ki povzroča, da obsediš. Ti si zvezan, ti ne boš več moril Božjega ljudstva. Oče, oživi našega duha, Oče, moram za duha vsake osebe, da je oživljen, Oče, v imenu Jezusa. Duh vsake osebe oživljen. Pozabi na preteklost, pozabi na preteklost, pozabi, kdo in kaj je bil v preteklosti, ker teh ljudi ne bo več v tvoji prihodnosti. Teh ljudi ne bo več v tvoji prihodnosti. Haleluja, Oče, ti dajem slavo in čast. Jaz ti dajem slavo in čast, Oče. Jaz danes moram, da se odreže preteklost.
Oče, naj se odreže preteklost v imenu Jezusa. In molim proti vsaki travmi, ki nas je zacementirala v nekem dogodku, Gospod. Oče, v imenu Jezusa, naj vsaka travma bo zdravljena. Oče, ali je to otroška travma, ali je to travma, ki je prišla kasneje, Gospod, ali je to zaradi nesreče, ali je to zaradi novic. Oče, naj bo vsaka travma zlomljena v imenu Jezusa. V imenu Jezusa, lomimo moč vsake travme. Ljudstvo Tvoje bo svobodno, naj se vrne radost in upanje. Naj se vrne radost in upanje. Naj se vrne radost in upanje. In Oče, te danes prosim, da nas rešiš, Oče, teže človeškega usmiljenja. Ker človeško usmiljenje ti reče Božec, Božec Bogi. Ampak mi moramo iti stran od Božca Bogega. Mi moramo iti na drugo stran, kjer je vse mogoče. Kjer piše, da je v Bogi kakor junak. Da si slabotni lahko reče, močan sem v Kristusu. Da tako kot ta sestra, Gospod, ki je rekla, to je zdaj dan za moje ozdravljenje. In ni dvomila. Oče, mi rečemo, to je dan, ki so zlomljene vezi. To je dan za moje ozdravljenje. To je dan, da sprejmem in to daje čast Bogu. Ne daje čast Bogu, da se spokorjujemo. Daje čast, da smo zdravi. Haleluja. To bo proslavilo Boga. To bo proslavilo Boga. Haleluja. Haleluja. Oče, mi ti damo danes slavo in čas, Gospod. Naj bo zlomljena, Gospod, vsaka diagnoza nad tvojim ljudstvom, Gospod. Oče, se ti zahvaljujemo, Oče, za vso nego, ki smo jo dobili, Gospod. Od medicine, od zdravnikov, Gospod, od ljudi, ki so nam pomagali. Oče, jaz molim, da prestopimo, Gospod. Jaz molim, da prestopimo, Gospod. In začnemo hoditi v božanskem zdravju, Gospod. Oče, jaz molim za hitro obnovo, Gospod. Za hitro rekonstrukcijo, Oče, za vsakega, ki je tle, Gospod. Urabala ja feja ja fala la la le re taj. Hura la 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 sa la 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 la. Hura la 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 ria la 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 te ria rura mande de. Shala la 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 era la la isai. Naj priteče ozdravljenje kot reka, naj se začne širiti naša struga, Gospod. Mi molimo za spontana ozdravljenja, Oče, da gremo nazaj domov, Gospod, da bodo ljudje začeli zdravljati okrog nas, Gospod. Spontano, Gospod. Spontano, zato ker je Gospod izlil svojega duha na nas, Gospod. Svoje maziljenje na nas, Gospod. Ti daš darove ozdravljenja, Oče. Ti daš darove ozdravljenja, Oče. Tebi nikdar ni bilo žal, če si nekomu dal dar ozdravljenja. Tako, kot ti ni žal, da si postavil medicino, Gospod. Tako, kot ti ni žal, da si postavil znanost, Gospod. Tako, kot ti ni žal, Gospod, za vso tehnologijo, ki si nam jo dal. Tebi ni žal niti enega daru. Tebi ni žal, Gospod. Oče, jaz molim, da se res, Oče, na široko odpremo v svojih srcih, Oče, in sprejmemo, Gospod, tvoje nadnaravno zdravljenje, Oče. Naj se odprejo vrata za nadnaravno. Naj se odprejo vrata za nadnaravno. Ura la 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 ša la la le ja. Ura la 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 ra ra. Ha ha. Hara la la le savier yorolor. Ora fa te varat. Častimo te, zdravnik naš, častimo te, zdravnik naš, častimo te, zdravnik naš, obožujmo ga, obožujmo kralja našega. Obožujmo kralja, obožujmo kralja. Obožujmo kralja, ne pozabimo, Gospod, na to, Oče, kaj
Oče, kaj nas definira, naj pozabimo na diagnoze, naj pozabimo, Oče, na svoje stanje, Oče, naj se potopimo, Gospod, v Tvojo milost, Gospod, naj se potopimo v Tvojo dobroto, Gospod, naj se potopimo, Gospod, v Tvojega duha, Oče, naj pozabimo na vse, Gospod, Oče, naj pozabimo, Gospod, mi Ti predajamo kakršnokoli breme in skrb, Oče, to skrb, ki duši Tvojo besedo, ta protokol, Gospod, ki duši Tvojo besedo, Oče, pozabljamo skrbi, predajmo Gospodu skrbi, ker Bog skrbi za nas. Gospod hoče pokazati svojo skrb za nas, naše otroke, naše bližnje. Furalalara, fut, furor, Sha-la-la-la-la-la-la, fa-la-la-la-la-la-la-la-la. Sa-fa-la-la-la-la-la-la. Wow-wow, aramame. Sa-fa-ra-ra-fta-da. Wow-wow-wow-ftare. Naj zaveje Sveti Duh, naj zaveje Sveti Duh, naj zaveje veter Tvoj, naj zaveje Sveti Duh, naj se odprune in naj zemlja sprejme. Zavej, zavej, Sveti Duh, zavej. Naj zaplapolajo zastave zmage, naj zaplapolajo molitve kralj, kakor zastavo dvigamo svojo vero pred Tebe in kličemo, naj se nam zgodi, kakor nebesih tu, zdaj na zemlji. Bog ognja pošli zdaj, ogenj svoj krsti nas, pošli zdaj Duha Svetega in izpolni nas, spolni me. Spolni mi srce, izpolni zdaj, Gospod, srca vsakega, ki prihaja v veri pred Tebe. Pridi k prestolu milosti, pridi k prestolu mojega Boga, pridi k prestolu, ki ga niso naredile človeške roke. Pridi v svetišče, ki ni iz kamnov, pridi v Gospodov svet. Naj pade zdaj zagrinjalo, Jezus, iz vsakega srca. Naj pade zagrinjalo, naj pade zagrinjalo. Oče, zdaj smo proti vsakmu duhu, ki nas omejuje, da bi ostali na naravnem nivoju krščanstva. In zapovedujem vsakemu duhu, ki slepi oči, da bi ljudje ostali na naravnem nivoju. Poberi se v imenu Jezusa.
Poberi se stran od Božjih ljudi. Vsak duh, ki slepi srca in vsak duh, ki slepi oči, da ne bi za svet na moč evangelija, naj odstopi stran od tvojih ljudi, ker ti, Jezus, si zmaga in svoboda. In v imenu Jezusa se pokori. Vsak duh naj odstopi od tvojih ljudi, ki ne priznava, da je Kristus prišel v mesu. Vsak duh antikrista, ki sprevrača resnico Boga, odstopi od Božjega ljudstva in na ljudstvo spozna, da je resnica v Kristusu in da je resnica zanesljiva. Oče, mi se zanašamo, Gospod, na tvojo resnico. Zanašamo se na tvojo resnico. Zanašamo se na tvojo resnico. Oče, z nas molimo, Oče, da je vsaka laž razkrita. Kjerkoli smo se zanašali na laž, kjerkoli smo se zanašali na bajke, lažniva prepričanja. Oče, z nas molim, da so te duhovi razkrinkani. Zato, ker vsak nauk uči določen duh. In Jezusov evangelij je čist evangelij, ker je vreden popolnega zaupanja in je bil izpričan z mnogimi pričami, ampak so prišli tudi drugi glasovi, ki so sprevrgali evangelij in so prinesli primesi, ki so naredili evangelij za nezanesljiv in so prinesli primesi v cerkev, zato ljudje niso več zaupali Božjim služabnikom. In jaz zdaj slomim tega duha v imenu Jezusa, ki sprevrača resnico. V imenu Jezusa pober se vsak duh sprevračanja, vsak duh laži v imenu Jezusa. Oče, ti si dal vsakmu človeku svobodno voljo, da se sreča z resnico in da se odloči, ker sliši resnico in ne prej. Kako naj bo zvezan človek sposoben razsojati o resnici? Oče, ti si ljudi v svobodu in si jim dal milost, da so slišali tvoj glas. In potem so se odločili, ja, Jezus, ali pa ne, Jezus. Oče, in jaz verjamem, Gospod, da nam daš isto oblast in avtoriteto, da bo vsak, ki sliši evangelij, vedel, da je to resnica. Resnica prišla na ta svet in resnica, haleluja, se oznanja 2000 let. Evangelij kraljestva, evangelij Božje moči, evangelij, ki pravi, kdorkoli sprejme Jezusa Kristusa za Gospoda, je odrešen. Nad njim tema nima več oblasti. Bolezni so stvar teme, zato danes deklariramo, da bolezni nad nami nimajo več oblasti. Demonske zvezanosti so stvar teme, zato deklariramo, da nobena demonska zvezanost nima nad nami oblasti. Depresija je stvar teme, zato deklariramo, da nobena depresija nima nad nami nobene oblasti. Hudič, ti si izgubil svojo moč, ki te je Jezus premagal na križu. Enkrat za vselej, enkrat za vselej. Zmaga je v imenu Jezusa in danes deklariramo zmago Kristusa nad vsako demonsko zvezanostjo, zmago Kristusa nad vsako boleznjo, zmago Kristusa nad vsako psihično boleznjo, zmago Kristusa nad vsakim brezupom, zmago Kristusa nad lažmi in umišljenim življenjem. Oče, veliko boljše živeti v resnici in v nečemu, ki ne zgleda ne vem kaj, kot v najbolj veličastnih lažeh. Beseda Goljat je pomenila veličastna laž, sijaj laži. Oče, naj nas ne slepi več Goljat, naj nas ne slepi več duh tega sveta, naj nas ne slepi več to, Gospod, da so stvari determinirane in da odkar poznamo je bil svet tak, da so ljudje zbolevali in umirali in odkar poznamo je bil svet tak, da so se ljudje kregali, ločevali, ubijali, lagali, da odkar poznamo je bil svet tak, da so se ljudje sovražili in da je religija samo ena krinka. Ni krinka, ni krinka, ta laž je krinka in to laž bomo razkrinkali.
To laž bomo razkrinkali. In to je laž, da evangelij nima moči. In to je laž, da Jezus ne dela več čudežev. In to je laž, da Jezus ne osvobaja zvezanih. In to je laž, da Jezus ni usmiljen. In to je laž, da Jezus ne spreminja več src in življenj. In to je laž, da Jezus ne odrešuje celih družin. In to je laž, da Jezus ne daja življenja, ki si ga nismo zaslužali. Jezus je resnica. Jezus je resnica. Jezus je resnica. Satan je laž. Satan je laž, zato ker pravi, mene ni. Mene ni. Bog pa pravi, jaz sem. Jaz sem in jaz sem, ki sem. Haleluja. Vedno bil se razodev Mojzesu. Haleluja. In jaz sem, ki sem. Je dal sina svojega na križ. In jaz sem, ki sem, je poslal svetega duha, da bi vsakdo, kdor veruje, delal ista dela, kot Jezus in še večja, zato da je Bog oslavljen. Oče, tvoja beseda pravi, oče, v temu stojimo in to postajamo. Kdorkoli veruje, bo polagal roke na bolnike, bolniki ozdravijo. Kdorkoli veruje, bo izganjal demone, iz ljudi bo stopal na škorpione in kače, karkoli strupenega popije, mu ne bo škodovalo. Oče, zdaj slomam mite oksidativnega stresa in vseh teh neumnosti. Beseda, ki je v nas, je luč. Beseda, ki je v nas, te ne moreš oksidirati. Živ Bog je v tebi. Tvoje telo je bilo odkupljeno. Mar ne blagoslavljamo hrane, ki jo uživamo. Mar ne blagoslavljamo tega, kar počnemo. Kako nam je lahko to v strup. Oče, v zdravu naša življenja, oče, v zdravu naša življenja, tako kot si rekel, Gospod, jaz lomam to skrb za to prehrano, Gospod, ki vidi vsake stvari strup, ne bo to zlomljen v imenu Jezusa. Oče, zdaj smo v imenu Jezusa, da verujemo, da si blagoslovil hrano, tako kot si rekel Izraelu, blagoslovil bom vaš kruh, blagoslovil bom vašo vodo in odpravim bolezen izmed vas. Lovim vsako alergijo, lovim vsako netoleranco v imenu Jezusa. Naš kruh je blagoslovljen, naša hrana je blagoslovljena, naša voda je blagoslovljena in vsakič, ki da v usta grunta, mu bo škodila, ne, je svoboden. Lovim to laž. Lomam to laž nad umom vsakega človeka, ki se ne upa ene stvari pojesti z veseljem. Blagoslovljeno je, jej! Tako, kar je Petru rekel Jezus z nebes, koli in jej, rekel, ne moram, je nečisto, kar je Bog očistil, ti ne imenuj nečisto. Oče, smolim za svobodo, Gospod. Zdaj, ko se postimo Bogu. Da, ko jemo Bogu. Oče, ne gre v tej nauki tega sveta stran, kaj vse je zastrupljen in kaj vse ni, Gospod. Če ni hrana, ne jemo. To je čist dost. Oče, zdaj smolimo, oče, res, da smo free od vseh teh nasvetov. Oče, pa to deli, pa un deli, pa to deli, pa un deli, pa ta čaj, pa tega ne, pa un deli, pa to deli, pa un deli, pa to deli. Kako bomo sploh hodili? Oče, ne gre v te protokoli stran v imenu Jezusa. Vidim tako pač, da Bog nas hoče dati, da bomo molili in hodili v zdravljenju. Pomeni, da imamo drugo dieto. Da je dieta, blagoslovljeno je tole. Bog mi je dal to hrana je posvečena, ta plac je posvečen. Ne živimo na strupenem placu, niti na strupenem ozračju, niti pod toplarno, ne vem, kje kdo živi, reči, to tlele je blagoslovljeno. A je jasno? To mi je prišlo, da nas je v bistvu na mikronivoju hudič ful omejil. Pa una toplarna, pa uno tam, pa posla moraš imeti na sever, pa tega ne smeš jesti. Dovolj, razumete, dovolj, res. To je mikronivo. Če tudi tega ne narediš, pomisliš. Ne moramo več razmišljati. Ne vem, nekaj smo odprli in pride, una ti je to rekla in pol je unih 10, ki se to pogovarjajo in vse full face gledajo in pol ti padeš na finto.
Jaz tudi hočem tako izgledati. In gremo ti, in si že zvezan. Tako da dajmo, to sem pa prav videla za nas. Mi rabimo svobodo v življenju, da ni vsaka stvar, ki jo daš v usta, da se 10krat, če ni hrana, ne jest, veste, kaj hočem reči. Če vidiš, da je vse zapakiran, pa umeten pomeni, da ni hrana. Ne? Ampak to pa tudi vse, kar rabimo vedeti. Ne? Bog je dal hrano v uživanje. Dajmo jesti, kar imamo za jesti, dajmo se pustiti, kar se imamo za pustiti, vse ostalo nam pa ni treba razmišljati. To mi pa res prišlo prav tako za nas, da si ful udara prav za vsak. Tudi če vzemeš nekaj, ti bo že en začel razlagati, kaj to vse ima not, pa kako to zdaj vpliva na te, pa kako to, mislim, tudi tako. In v enem trenutku sem čutila poplavo teh besed. To so tako mikrohudiči, razumete? Mislim, tako nesnaga in potem, ko tega ful mikro je ozračje zamazano, ne? In mi moramo res konc. To, mislim, se vem, mi tle moramo začude že znamenja, zdaj smo prišli pa na mikronivo, ampak pač nekje moramo začeti. Včasih je mikronivo največji problem, ne? Ko piše muha, skazi, mazilo, ena sama muha, ne?